Žena, obleč se, naš sin je v bolnici. Zrihtala. Lahko bi mi povedal, da se... Glava se zmeni zrihta. Počitek pol pa naprej. In vaš Andrej je rastlina. A lahko povesta zakaj? Lahko enkrat že povesta zakaj sta tukaj? Zaradi Tanje. Najna hči čaka na vašega Andreja. Rad bi kupil srce vajnega sina. Tristo tisoč, hiša, avto. Ne. Hočeš več, ne? Ne, razumem, biznis, ne? Nisi tako naumen, kot sem si mislil. Pol miliona. Pa ne. Za mišico, za kos mesa, ki lahko reši življenje. Pa ne. Ti mojega sina ne moreš kupat. Ti njegovega življenja ne moreš zapacat svojim sranim denarjem. Ampak najna hči potrebuje srce vajnega sina. Vajn sin je itak LBO. Umrla bo, če me dobi srca. Brez srca se ne da živeti. Vajin sin ima srce za najino hčerko. Telo najine hčerke je lahko dom za srce vajnega sina. Ne može srce, da se kupi.